Tole pa vhod v Pragost. Zdaj smo že malo kripl bataljona. Morala strmo pada. Še travnik prečkamo. Živjo, živjo. Dobrodošli v drugem delu pohoda po medvedjevih stopinjah, kjer bomo premagali razdaljo med žago in ciljem, ki je na jezeru v Kočevju. Pa pejmo. Evo, tole pa Boroniška ekipca 3, kar sem danes imel. Pa gremo proti Reichenauski Pragost. Oziroma Reichenauski Rok. Prav taka impresivna vrata. Evo, Aleš vodi četico Boroniških pohodnikov. Sam še 30 km imam. Tole pa vhod v Pragost. Tukaj se v Pragost začne. In že vidite, da vse leži poprek. Zdaj bo trepce naredili iz bukve. Takole pa rata v Pragozdu, če je spreten zelo hiter in pol kolona stotih ljudi za nen capla. V bistvu tlele, ko se sprehajamo, se v bistvu po robu Pragozda sprehajamo. Levo od nas je pa Pragost. Zdaj nam pa malo že na koncu. Pa bomo pol pa zelo malo pridemo tudi do kraljice Roga, Jelke, 500 let stare. Ta vrata pa spet nakazuje konc Pragozda. Da vam še table pokažem. Tukaj vam pa zdaj spet z ceste zavil, pa pridemo do kraljice Roga. Tole pa kraljica Roga. 500 let stara jelka. Široka je več kot 1,80 m. Visoka mislim, da je 45 metrov. Sploh se ne čudim, da medvede in podobne živali imajo tukaj rade Kočevski Rok, kaj je tukaj lepo. To je to, nova kontrolna točka. In ena manj do konca. Takole, še na 39 km smo, pred zadnja kontrolna točka in pičemo naprej. Počas napredujemo še pred zadnji kontrolni točki, ampak bo, vmes bom še kakšne 2-3 klipe naredil, preden bomo tam. Dolgen cajt spet na robu civilizacije.
cel čas ne ponujajo pomoč, ampak mi smo borci, kar letimo mimo. Še eden od zadnjih vzponov je tole. Leta so prav nevredno, smo skozi so bliz ljudeno. Nikoli nismo prav čist sami. Kaj sem župo prvi šlele, je bilo jesen, let pa pol nazaj, ki je bilo zaradi korone predstavljen, sem bilo pa telo vse ogromna devesa zelena. To je bil pešo, kaj nor, pogledaj. Že zdaj lepo, takrat je bilo pa izven serijsko. Nas pa ne loči več dost do zadnje točke, zadnjega štempla. Evo, zdaj pa sam še proti cilju. Voda natočimo, se napojimo, malo se počakamo, pa pa akcija. Štartamo še na zadnjih 11 km. Še malo bih razgledal za konc dneva. Zdaj pa je sam še dol. Ne spomnim si čisto točno. Še en lep razgled. Evo na, še par kilometrov cilja, zdaj smo že malo kripali bataljona, enega podplat boli, enega kolen, enega... Vse nekaj boli, ja. Tako da, smo že malo naveličeni, ampak bo kmalo to naveličenje prešlo v navdušenje, da smo v cilju. Ali dev je prav še luštan, ker smo cesto zapustili. Pravi balzam. Da je pa tole še do cilja oziroma do Kočevja. Pa smo pa že pri jezeru. Kljub bolečinom mi se še vedno ne predajamo. Telek zadnjih 11 km se pa res vleče kot pri norcih. Pa nismo še pesju, ker smo še ene 3-4 km od jezera, pa povsem morala strmo pada. Tole bo pa pohod dobesedno od noči do noči. Imamo še ene 2 km po mojem do cilja. Evo nas na asfaltni cesti, tam še travnik prečkamo, pa smo doma. Evo, ne vem, ima se kaj vidi jezera ali ne, malo možno, da se. Ampak za Lešno so prišli do cilja, Ana pa Klamfa, sta pa ne delati za nama. Hvala pa šla.
Evo najavu, upe, da. Veselica. Juhu! Evo, da pokažem še vse, da smo prišli v cilj iz borovniške ekipe. Nivo je na polovico stop, oziroma malce s polovico. Zaključek pa malce snej, ker bo tišino. Takole, zaključek bomo naredili pa vso jutranjega sončka. Z Ivetom sva ostala v kočevju še eno noč. In da se malo spočijeva. V bistvu tale pohod telih 64 km po kočevskem rogu je res fantastičnih. Ni pa to, oziroma deleč od tega, da je bilo to samo umevno, da lahko to vsak prehod. Med drugim tudi Ivo, ki veliko hod, ampak ne toliko dolge ture, je mogel na 40 km odstopiti zaradi bolečin v podplatih in nogah. Pa tudi ostali, ki smo hodili, smo kar lepo čutili na konci noge, podplate, tako kot sem že rekel, vse. Ogromno ljudi je odstopil, organizatori so res neverjetni, so jih hodijo iskati z avtobusi, pa s kombi, z avti jih vozijo nazaj na izhodišče, tako da je res to en hud pohod, organizacija, neverjetna, res so, mislim, prijazni, ni da ni, res super, počutiš se domačega, tako neverjetno. Tako da, res spet ena ful huda izkušnja, v bistvu ena bolj ekstremnih izkušenj v zadnjem času. Kljub temu, da se sliši tako zelo romantično, tudi je enih prvih, rečemo, 40-45 km je tako zelo super, vse pa se začne polno trpljenja, ampak na koncu v cilju je pa reči samo, o, ko je pa dobro, res nora narava, ljudje, izkušnja, tako da ful sem zadovoljen, tudi ponosen, da sem vse skup to naredil, pa tudi na vse so trpine, ki smo bili skup. Sem zelo ponosen, pa hvaležen, da smo bili skup. Tako da, super. Zdaj, če boste hoteli tole sprobati, letos je bilo vse skup razprodan v 21 urah, tako da se bo to mogli kar potruditi. Hvala, ker ste ostali z mano do konca, pa tudi z ostalimi fanti in punco. Pa imejte lep dan še naprej, ne? Čau, čau.